Aleksandrija, ni datuma. Ljubljeni, po 3 tednih sem vendar zopet dobila eno tvoje ljubko pisemce, po velikih skrbeh in strahu, kaj se ti je zgodilo. Bogu hvala, da je vse minulo srečno in da si zopet zdrav. Le varuj se, ker nesreča nikoli ne spi. Nadalje veseli me, da je veselica srečno minula. Le korajžno naprej uživajte veselje, dokler vam je dano. Morda tudi zame prisije še kdaj oni srečni čas, da se zopet znajdem v vaši družbi. Pa je še dolgo, vendar čas zelo hitro teče. Nadalje, veliko skrbi mi je šlo iz glave, ko pišete, da ne boste trpeli lakote. Ker kako težko bi mi bilo, če bi jaz imela in vi ne. Radi malčike veseli me, da se je poročila in ne bo treba hoditi vsaj v Pariz. Radi Ivanke in Malke, da bi rade prišle dol. Kdor ima veselje do službe, le naj pride. Vendar, kakor doma ni, prostosti ne. Kdor služi, leži v luži. Pa radi veselja in prostosti sem se že tako privadila, da mi ne stori nič. Če drugo je vse dobro, se lahko gre naprej. Sedaj, ko smo 2 v hiši. Sestra in mati od gospe in tista dekla so šli vsi proč. Tako da smo sami gospod in gospa in otrok, ter 3 mi druzi hlapci in dekle. Sedaj šele imamo nebesa. Bog nam ohrani vedno tako. Čas nam tudi hitro beži. Naenkrat pride ven mesec. Končujem z mnogimi pozdravi in gorečimi poljubi. Tvoja Felička. Drage in dragi, pozdravljeni, dobrodošli, hvala, ker ste danes v naši družbi. Prebirali bomo pisma. Ta pisma so izšla v knjigi na začetku letošnjega leta. Knjiga pa se imenuje Ljubezen v pismih Aleksandrija Bilje 1921-1932. Izšla je pri založbi Univerze v Novi Gorici. Branje intimne korespondence je delikatna, zelo občutljiva zadeva, zelo spoštljivi moramo biti do takih zapisov, hkrati pa ne samo raziskovalcem in znanstvenicam in znanstvenikom, ponuja vpogled v čas in v življenje pravega človeka iz tistega časa, ki v zgodovinskih knjigah nemalokrat ne najde prostora. To so pisma oziroma korespondenca med Felicito Koglot in Francem Pericem. Pisma, ki so potovala med Aleksandrijo in Biljem, nam razkrivajo pogled v življenje po sili ločenega para, kakršnih je bilo v tistih časih veliko, razkrivajo nam osebno zgodbo, ki pa je bila zgodba premnogih družin. Zato bomo danes stopili preko samih pisem in pogovora o njih v ta svet in v ta čas, ga skušali razgrniti tudi vam in seveda z vsem spoštovanjem prisluhniti, kaj sta si imela Felicita in Franc v teh intimnih pismih povedati. Moje, naše, vaše sogovornice ta dan so urednica knjige doktorica Mihurko Poniš, Katja Mihurko Poniš, avtorici spremne študije doktorica Mirjam Milharčič-Hladnik in Manca Koren, avtorica opomb Lara Vovčina ter potomke Felicite in Franca, doktorica Nelida Nemec, Rene Rustjan in magistrica Neda Rusjan-Bric. Katja, najprej bi vas prosila, če nas vpeljete v zgodbo te knjige, v njen nastanek, kako je do nje prišlo in kako je vas kot raziskovalke vznemirilo odkritje tega izjemnega in pomembnega gradiva.
Ja, dober večer. Če dovolite, se bom vrnila kar nekaj let nazaj. Najprej bi povedala, da kot ustanova na Goriškem je Univerza v Novi Gorici seveda zelo vidi svoje poslanstvo v tem, da se posveča tudi raziskavam kulturne dediščine v tej regiji. Tako da v te raziskave seveda želimo vključevati in vključujemo tudi študentke in študente in tako smo že pred leti, ko se je pojavila možnost, takrat so bili tako imenovani inovativni študentski projekti za družbeno korist, videli v tem neko priložnost, da skupaj združimo resnično moči, bi rekla, društva, torej to je bilo namenjeno društvom, univerza in seveda predvsem pa študentke in študentje. Tako da prvi tak projekt je že bil posvečen Aleksandrinkam. Takrat smo se povezali z društvom za ohranjanje kulturne dediščine Aleksandrink in jih seveda vprašali, ali imajo kakšno željo, idejo, kaj bi počeli, ker tako so bili ti projekti tudi zastavljeni, da naj bi pač pomagali reševati neke izzive, ki se oblikujejo v tem lokalnem okolju in takrat so nam članice tega društva, predvsem gospa Vesna Humar in gospa Darinka Kozinc povedale, da imajo številne dokumente, ki so jih zbrale v Rimu, v Avstriji, v katerih so imena Aleksandrink in da v bistvu je to neko zaenkrat pravzaprav gradivo, ki je še neobvladljivo in tako v tem prvem projektu smo potem vse te dokumente so študentke in študentje pregledali. Imeli smo seveda tudi študente z fakultete za računalništvo, ki so potem naredili elektronsko zbirko podatkov in smo vsa ta imena, zbrali smo jih skoraj 800, upisali v to zbirko. Skratka, tukaj se je začelo, ampak to je bil nek tak panoramski pogled. Mi smo imeli imena, mi smo imeli podatke, odkot so prišle, kam so odšle, ampak to je bilo v bistvu vse. In te projekti so na srečo, zdaj jih žal več ni, še takrat jih je bilo še možno prijavljati in v drugem projektu smo pa potem želeli nekako ta pogled zožati, torej iz nekih samo podatkov pogledati neke bolj osebne zgodbe in seveda, kje bi te zgodbe se lepše razkrivale kot v pismih. Tudi seveda članice društva so nam povedale, da nekaj pisem imajo. Seveda sem pa jaz predvsem vedela, da Neda hrani to čudovito korespondenco in tako smo tudi ta projekt potem uspešno pridobili in tudi izvedli. Torej v tem projektu pa ni šlo samo za to, da bi zbirali imena, torej digitalizirali samo neke podatke, ampak so dejansko naše študentke Lara Manca in še Maja Orel-Jakič vsa pisma prepisale. To se pravi, prestavili smo jih v digitalno obliko, pa še to ni bilo konec tega, ampak so potem tudi vsa ta pisma vstavile v elektronsko zbirko in jih tudi, bi rekla, določile ključne besede. Tako da to je bil nek začetek naše zbirke pisma, ki smo jo potem seveda še zelo nadgradili, nekaj o njej lahko izveste, tam je en tak plakat, pa tukaj so knjižna kazala, kjer je tudi naslov. Skratka, v tej zbirki imamo zdaj ne samo pisma Aleksandrink, njihovih bližnjih, ampak seveda tudi številna druga pisma in po njej je mogoče iskati po ključnih besedah, tako da če vas zanima, ne vem, karkoli o zdravju, potovanjih, odnosih, skratka, veliko je teh ključnih besed in vse to je odprto in lahko najdete. Ampak seveda to je bolj namenjeno, bi rekla, raziskovalkam, raziskovalcem, to je pa tako dragoceno gradivo, da se nam je zdelo, da je tukaj, da se ne moremo ustaviti tukaj, da moramo ta pisma vendarle, čeprav so bila že v študentskem projektu v bistvu nekako zbrana, ampak še bolj seveda natančno obdelati, dodati spremna besedila, dodati opombe, tako da to smo potem res v tem projektu, bi rekla zdaj nastanka knjige, pa potem skupnimi močmi naredili in seveda zelo, zelo dragoceno je pa bilo to, da smo imeli ves čas podporo, predvsem seveda Nede, tudi vajinega očeta, gospoda Rusjana, Boga Rusjana, ker je veliko stvari, jaz moram še to omeniti,
pomeni, da ta pisma pač po tolikih letih ne, seveda niso več v najboljšem stanju, tako da je bilo res to zelo težko delo, prepisovanje teh pisem ni bilo enostavno in seveda tudi kakšno besedo razvozlati ni bilo enostavno in tukaj so nam pomagali seveda gospod Rusjan, tudi ti, Neda, mislim, da si, pa še članice društva, skratka veliko podpore smo imeli, tako da mislim, da smo kar uspešno razvozlali večino besed, ne, kakšna je pa tudi kot vedno, ne, v pismih ostala pač nerazrešena, tako je nastala ta knjiga z čudovitim potem še seveda oblikovanjem Renije Rusjan. Hvala lepa, Katja. Katja je že omenila ta raziskovalski znanstveni del, ne? Vedve, Manca in Lara kot prepisovalki in urejevalki teh pisem, piski teh spremne besede in opomb, sta seveda večino časa bili v tej vlogi, a ne, ki pritiče vajinemu delu. Mene pa zanima, kako sta morda osebno doživljali branje teh pisem, kako sta razumeli in spoznavali Felicito in Franca skozi njuno korespondenco, kaj se vaju mogoče najbolj dotaknilo, pa morda najprej prosim, Manica, če vi poveste in potem predate besedo še Lari. Hvala. Sama moram povedati, da mi je bilo branje pisem po eni strani težko, prav zaradi tega, ker je pač to so res stara pisma, težko se je včasih prebiti skozi vse te besede, ki so težko čitljive. Po drugi strani mi je bilo pa res neizmerno zanimivo. Ko sem se enkrat lotila brati, se mi zdi, da sem kar padla v ta nek njun svet, v ta njun odnos in tudi ugotovila, kako globoki so opisani odnosi. To moram povedati, da mi je bilo res najbolj zanimivo in mi je tudi najbolj ostalo ti odnosi, kako ta njuna ljubezen, skrb za hčerko, njeno hrepenenje po hčerki, potem ta očetova vloga, ki je res pač lahko lepo spoznamo in je res lepo predstavljena. Tako da ta del, te odnosi, ta njuna globoka ljubezen, to se me je najbolj dotaknilo in sem res, se mi zdi, kar tako padla v nek tak njihov intimen svet, sem se na momente kar počutila del njihove družine in padla v to okolje in v Aleksandrijo, ki jo je opisovala, tako da res sem zelo z veseljem prebirala pisma. Lara, so vas prevevali podobni občutki ob urejevalskem in delu pisem? Ja, zelo podobni, v bistvu zelo zanimivo mi je bilo brati ta pisma. Poleg tega, kar je že Manca povedala, tudi zaradi tega, ker pač sem veliko izvedela, kako so ljudje živeli 100 let nazaj na našem območju, kakšni so bili običaji, kakšna opravila so opravljali in kakšne praznike so praznovali in v bistvu to mi je bilo zelo zanimivo. Mirjam, vi ste avtorica spremne besede, tudi tematika, ki je pač prisotna v tej knjigi in čas, ki ga obravnava oziroma iz katerega izhajajo ta pisma, vam je zelo blizu pri vašem siceršnjem delu. Morda pa danes poveste, kako pomemben je ta vir za delo raziskovalk in raziskovalcev, pa tudi za nas, laično javnost, če tako rečem, ki to vrstno gradivo ni bilo dostopno do sedaj, vsaj ne v takšni obliki in tako intenzivno in s tako res osebnega vira. Kaj to pomeni za razumevanje tega časa in tudi za razumevanje moške in ženske vloge v tem obdobju in v teh družinah, ki so bile na ta način razdvojene, ko so ženske morale odhajati na delo v tujino, v Egipt, v Aleksandrijo? Jaz sem raziskovalka migracij, kar pomeni, da sem raziskovalka družbe, kajti migracije so zares tako zelo pomemben in sestavni del, da tega sploh ne moremo ločiti. In ko je meni zaupala Neda to korespondenco pred kar precej leti, je bilo to nekaj izjemnega. Bom pojasnila zakaj, samo še ta opomba. Tekst, ki je objavljen v tej knjigi, je v bistvu ponatis
zgodbe, ki sem jo sicer objavila v tej naši veliki knjigi Doba velikih migracij na Slovenskem. To je knjiga v soavtorstvu s kolegom Kalcem in kolegico Žitnik Serafinjen, je šla 2020. Torej, dobiti tak zaklad, tak neprecenljiv vir je bil zame, mislim, izjemen dogodek. Tako da, če smem samo povedati, kako sem se jaz počutila še, ko sem to brala, ne. Torej, to je res eno tako neverjetno vznemirjenje, ko bereš iz prve roke vse to, kar odstira čas tako daleč nazaj. In zdaj, zakaj je to pomembno? Jaz se pač ukvarjam, oziroma me najbolj zanimajo osebna, torej subjektivna doživljanja migracijskega procesa. Lahko si predstavljate, da tega nikjer drugje ne moremo dobiti kot v takih osebnih dokumentih. Lahko dobimo nekaj seveda v pričevanjih, v dnevniških zapiskih, v drugih oblikah raznoraznih pač avtobiografskih in biografskih virov, ampak zaklad, kot pravim, da je korespondenca kot vir, je zaradi tega, ker tukaj dobimo pa odnos. Nikjer drugje kot tu, če sta seveda ohranjeni obe strani korespondence in v tem primeru sta, to je zelo redko, a ne, tudi v svetovnem merilu. V glavnem je ena stran ponavadi izgubljena, ne. Obe strani torej, kaj pa tukaj izvemo, kaj tukaj dobimo? Dobimo vpogled v odnos in kaj je to pač pomenilo ne samo tema dvema človekoma, ki sta si pisala, ampak seveda okolju, ki ga opisujeta, ki ga doživljata, ki si ga posredujeta, ki ga opisujeta. Tako da je to toliko enih stvari, ki jih potem lahko raziskujemo. A ne raziskujemo tako, da seveda mi to interpretiramo, ampak je interpretacija že v korespondenci. Mi ne rabimo nič posebej si izmišljavati, zato ker so vsi ti odtenki, vse te plasti, od opravljivosti na vasi do pač moralnega obsojanja, ki vemo, da je obstajalo, do političnih razmer v takratnih vaseh na Goriškem pod fašistično Italijo, do najbolj pač intimnega hrepenenja, strasti in, kot si omenila, recimo odnosa do hčerke in tako naprej. Torej, ne znam si zares predstavljati, kako bi razumeli fenomene, tudi fenomen Aleksandrink, brez takšnih virov. Kako ubogo, kako skromno, kako bi rekla tudi nepravo razumevanje bi nam ostalo, če ne bi imeli tega, in zato seveda se moramo tistim, ki nam dajo, zaupajo take vire, posebej iskreno zahvaliti, ne, kot raziskovalci, seveda zahvaliti tudi tistim, ki se potrudijo, da potem to dobijo v roke tudi pač širša javnost, raziskovalni inštituti in tako naprej, ne. Tako da ne morem dovolj poudariti to, kako se mi zdi, da pri nas zgodovinopisje pa druge discipline in druge vede pač morajo upoštevati tovrstne vire, toliko bolj, ker so tako redki, ker so večinoma izgubljeni, ker so večinoma uničeni, že zdavnej zgorjeni v raznoraznih pač čistkah hiš, ki se jih je potem podrlo in prenovilo, nove zgradilo ali karkoli. Mi v Sloveniji imamo takih virov malo. Tako da tisti, ki so toliko bolj dragoceni, oziroma lahko bi bila mogoče tudi ta knjiga, pa če se bo kaj o njej pisalo, en tak poziv, če kdo še kaj ima doma v našem prostoru, da poskrbi za to, da to pride v neke pač arhive, oziroma to, kar je naredila Katja, seveda da se to digitalizira, to je prekrasno, ker pol to ostane in seveda tudi v knjižnih oblikah, če se to izdaja, pa pol za širšo javnost dostopno, ne. Tako da jaz sem vznemirjena še danes, ne,
ko ob sami misli, kaj vse je tukaj zbrano in kaj vse je še možno raziskati, kot pravim, to je pač nekakšen možnost neskončnega, pač neskončne uporabe, odvisno, kaj nas zanima in glede na tisti čas, pa tudi pozneje. Prisluhnimo še enemu pismu. Neda, prosim. Hvala, pa predtem bom sam še postavila malo v kontekst, da boste vedeli, zakaj sploh gre čisto konkretno. Naša nona je šla leta 21, se pravi prvič, kot neporočeno dekle, zaročenka od Franca. To je bilo prvo pismo, ki ste ga slišali in prvi del knjige. Potem pa se je vrnila, se poročila, imela otroka, hčerko Danilo, vendar pa, ker je to čas fašizma in ker so te restrikcije fašistične zmeraj hujše, davki in tako naprej, v bistvu ni bilo druge, kakor da je šla spet še drugič v Aleksandrijo. No, tukaj zdaj pa še hujše, seveda, ker je doma pustila ne samo zaročenca, ampak moža in otroka. Tako da to pismo je že iz tistega časa. Bilje, 29.7.28. Ljubezniva mi ženka, vsakikrat, ki grem z Danilko na brod, mi pravi, kako jo je mama kopala in kdaj ste bili tisti dan skupaj, včasih našteva. Včeraj, ko sem jo oblačil, je imela narodno nošo. Najraje ima tisto krilce. In sem jo oblekel z narobe, tisto od spredaj, od zadaj, in veš, kaj mi je rekla? Ti, tata, si šutast, in se mi je smejala. Ko sem odprl pismo, sem mi pokazal slikce, na vseh te je spoznala. Pa vseeno jo spoznam, da si misli, kako pestva mama tistega fantka. Najbrž, da ji ni prav. O tebi prav malo govori. Jaz ji vsaki dan frišam spomin, ter ji dajem pobudo. Jo vprašam, če te ljubi, ter naj mi pokaže, kako te ljubi. Me prime okrog vratu in stiska, ter pravi, da kako ljubi mamico, ter ti pošilja z roko poljubčke. Pa če bi ji ne dajal pobude in frišal spomin, bi vse kmalu pozabila. Pa se ji ne zameriš, kaj? Ne bodi nič v strahu, da te ne bo imela rada, ko se zopet vrneš. Ko se vrneš, Felička. Ti naročelje od možeka, Danila pa od mamice. Ne smem si pa misliti, kako daleč je še to. Pa kakor štejemo, vsaki dan manj. Hvala lepa, Neda. Nam kar zastane dih, ko poslušamo te besede, a ne? Neda, vi ste tudi pobudnica pravzaprav ali pa mogoče motor in tisto gonilo, da je do knjige sploh prišlo. To gradivo vas je vznemirjalo tudi v umetniškem, ne samo v osebnem, družinskem smislu. Zato ste že leta 2005 naredili predstavo z naslovom Aleksandrinke. Pa me zanima, zakaj in kako ste, verjetno je bilo tudi nekaj dvomov, ali to zasebno gradivo, a ne, ki je vendarle pripada vaši družini, sploh poslati v javnost, ne? Ker na nek način je to tako intimno, kot smo slišali iz teh dveh pisem in bomo še v prihodnjih dveh, ki jih bomo še nocoj predstavili, da verjetno to ni bila zelo lahka odločitev, a ne? Ne, ni bila. Mi smo ta pisma imeli stalno v družini, pa niti ne pisma v resnici, ker bolj smo imeli nono, ki nam je vse te stvari pripovedovala, bo več povedala Nenida, ki je imela največ časa, seveda, da je nono spoznala. Jaz sem imela 8 let, ko je umrla, ampak se je zelo dobro spomnim, pa tudi Fredija, Egipt, Datlev, Kamel, vsega tega, to se nam je zdelo, kot da je pri nas na dvorišču, ker je to tako živo pripovedovala vsakič, a ne. No, glede na to, da sem igralka in se ukvarjam z gledališčem, no, od takrat naprej tudi režiserka, pa tudi pisateljca kasneje in tako naprej, ampak takrat sem začela prebirati ta pisma. Nona je vedno govorila, boste jih brali šele, ko bom jaz umrla, tako da jih ni pokazala prej. In jih je imela naša mama, najina mama v bistvu potem spravljene, ne, in potem smo jih tako malo prebirali in jokali in tako naprej. Pa se me je pa meni zazdelo to, kar zdaj Mirjam pač resno
prepoznava kot strokovnjakinja, da je to tako neizmeren zaklad, da je greh, no, da to ostane nekje pri nas v predalu. A ne. In glede na to, da so obe sestre umetnici, a ne, je že Rene, bo pol ona povedala, v bistvu v svojem delu začela uporabljati delno ta pisma. No, jaz sem se pa resnično potem lotila sistematično tega, se ukvarjala z njimi 1 leto. Predtem sem jih pa še ponujala v bistvu celo Metodu Pevcu, ker sem vedela, da bi rad posnel igrani film takrat še. Ampak potem je rekel, joj, kje bomo pa mi kdaj dobili denar v Sloveniji za to in tako naprej. No, kasneje je le naredil krasen dokumentarc, ne. No, ampak jaz nisem vedela, kako naj se tega lotim in sem rekla, če se ne bo nihče, se bom pa sama, čeprav sem pač nisem takrat vedela še kako. Tako da sem jaz prosila takrat mojo prijateljico in kolegico Dragico Potočnjak, da sva se skupaj tega lotile, ona je potem napisala v bistvu besedilo za dramo, uporabljala sva pisma seveda, a ne, naredili smo v koprodukciji z Zavodom Masko, tukaj je tudi Jadranka Tomažič in Mateja Dermelj, igralka in lektorica, ki iz teh časov pionirskih, moram reči, to je bilo res pionirsko delo takrat, ki pa je vzbudilo neznansko veliko v bistvu zanimanje, ne kar naenkrat. Tudi jaz, ko sem raziskovala, jaz sem v resnici poleg pisem imela na razpolago samo od Dorice Makuc to njeno knjigo in zelo malo česarkoli virov v muzeju in tako naprej. Skratka, takrat še ni bilo društva Aleksandrink in tako naprej. Tako da sem se na nek način izjemno začudila, kako se je to vzburkalo k sreči, ker tisti raziskovalci, ki so se lotili, tudi Metod potem se je lotil tega, pa še drugi, so našli oziroma so uspeli ujeti, malo smo jim tudi mi pomagali še z biljenkami, kar jih je bilo, uspeli res redke Aleksandrinke zadnje ujeti, ne. Če bi začeli malo prej, bi še mogoče kaj. Predvsem je bilo pa tako, da te ženske niso želele govoriti o tem. To je bila skupna neka zaveza, pogovarjale so se med sabo, ampak znotraj svojega kroga. In takrat so jih ujeli v bistvu tako rekoč na smrtni postelji na nek način in so se zgleda odprle. In tako, da smo dobili tudi ta recimo pričevanja, ki so ostala potem v Metodovem filmu. Mi smo imeli v bistvu na nek način izjemen uspeh, kakor smo zastavili tako zelo skromno, a ne. Imeli smo premiero prav na morju, na festivalu, Primorskem festivalu v Kopru, res prav v Luki Koper. In prvi dan, ko je bila še generalka ali nekaj takega, smo dali 50 stolov. Naslednji dan se je to razvedlo in je prišlo več kot 100 ljudi, to so sam hodili in naslednji dan, ko smo še bili tam, jih je bilo že 200, sploh nismo mogli več obvladovati. Hodile so starejše gospe z mamami, sestrami, ženske v glavnem, vse je jokalo, sploh nismo mogli verjeti, kaj se je zgodilo. No in potem seveda so me kontaktirali z muzeja, etnografskega in tako naprej, raziskovalci. Jaz sem tam pisma so v etnografskem muzeju tudi potem skenirali in spravili in tako naprej, vendar pa je trajalo zelo dolgo in moram reči, da sem jih jaz še kar ponujala raznim raziskovalcem, dokler jih ni potem Katja uspela, se pravi, spraviti v neko digitalizirano obliko, kar je danes edino možno. A ne? Tako da na nek način še danes se vprašamo, če je to etično, da se ukvarjamo s to ljubeznijo naše None in Nonota. Ampak kot rečeno, to je tako vreden dokument in takšen zaklad. Tudi boste videli v drugem delu, recimo, ko se opisuje ta fašizem, nastanek fašizma. Jaz mislim, da jaz se s tem ukvarjam, vse smo Primorke in tako naprej, raziskujemo. Mislim, da ne dobiš takega vira, kako postopno iz dneva v dan, iz tedna v teden, no recimo, če ste si pisala tedensko, mesečno, kako postopno to raste, kaj se dogaja, kaj se je dogajalo po vaseh, no je bil potem tudi Tigrovec, partizanstvo je bilo tam, vse možno in iz teh intimnih zapisov v bistvu med dvema, a ne, je najlažje, najboljše in najbolj pravilno razbrati, kako se je vse to dogajalo. Tako da. Rene, vi ste poskrbeli za scenografijo in za vizualno podobo predstave Aleksandrinke. Tudi projekcija, ki je tukaj pred vami in za nami, je vaše delo. Tega vizualnega gradiva je bilo verjetno tudi v družini veliko, a ne, fotografij in
Ko ste gledali te fotografije, bodi si skupaj z Nono, bodi si kasneje, ne, so se vam verjetno tudi porajala kakšna vprašanja, pa najbrž vsa niso dobila odgovorov, ali pač? Ja, ta škatla ali škatle pisem so naša družinska zakladnica. Vedno smo vedeli, da je to nekaj posebnega. In smo jih zato tudi mama in teta sta to čuvali in Nona, kot je rekla Neda, nas je od malega v bistvu nam je pripovedovala te zgodbe ne kot zgodbe njenega življenja preteklega, ampak dejansko tako, da smo Fredija, to je ta fantek, ki ga boste, evo tamle, lušten fantek, da smo ga imeli za svojega bratranca, čeprav je bil starejši od naših staršev, ne. Tako da to je bil del družine. In kar se tiče vizualne, mislim, fotografije so, sama pisma so zelo lepa, pisava, besede, tako da je bilo tega zelo veliko in mislim prisotno in dejansko nismo takrat razumeli, zakaj se o tem težko s kom pogovarjaš, razen če se pogovarjaš s potomko druge Aleksandrinke, ki slučajno potem pove, da tudi ona, no, nisi imel kje to prebrati in je bilo dejansko tako kot, a mi živimo v enem čudnem svetu, ki potem pa ugotoviš, da pravzaprav skoraj vsaka družina v Biljah, v celem tem, ne, pač Goriška cela in tako. Tako da jaz sem jih začela 95. V bistvu za en projekt zbirati in takrat smo se tudi dobile pri nas doma Nona, mislim mama in teta in smo to brale in je bilo zelo zanimivo poslušati njiju dve, ki sta v njih, oni dve tudi nista tega brali prej prav veliko, no, ne vem, ne tako, no, da bi in sta tam odkrivali konce nekih zgodb, ki sta jih poznali od nekod, ampak nista pa vsega vedeli cele, tako da se je njima dopolnjevala zgodba, recimo tudi skozi ta pisma, ne. Pisma so polna, eno je ta njuna ljubezen do to, kar skozi, ne, tudi do otroka, do potem vsi ti odnosi v vasi, med vasmi, dopolnjujejo se delčki nekih zgodb in seveda vsa ta zgodovina, ki se skozi to vidi. In no, takrat sem jaz delala nek audiovizualni vrt v Vili Katarina v Ljubljani in sem rekla, dajmo to, Neda jih je pol prebrala in tam smo poslušali še Petajoči vrt in je bil čudovit projekt, sam to ni bil, niti ni del gledališča, težka produkcija je to, no, da bi jo naprej, ampak sem vedno pravzaprav želela si to narediti v Biljah in pač raziskovati to po družinah in to ni nikoli se zgodilo, kot se ni zgodila knjiga, takrat sva še mislili z Nelido, da bova ta pisma nekoč v knjigo spremenile, ker Neda je bila še takrat zelo mlada in je bila igralka in nismo še vedeli, da bo ona glavna. Tako da sva se danes spet strinjale, da same, pa če ne bi bilo Katje, pa če ne bi bilo vaju dveh, pa če ne bi bilo Mirja, skratka. Zgodba se je zdaj dopolnila s knjigo, ne, in še bo šla naprej, zato pa je knjiga tudi, da gre naprej. Ampak skratka, jaz sem si dejansko vedno želela knjigo narediti in sem, hvala Katja, ker smo potem lahko tudi fotografije lahko uporabili tako, da mislim, da nagovarjajo tudi one zelo močno in da so ti naši liki dejansko spet zaživeli, no, in s predstavo pa sploh, no, takrat smo scenografijo za Nedino predstavo delali z mislijo na to, da mora iti v en mali avto oziroma mali kombi ali kako je bilo, vse je bilo možno. Potem se je sicer vse razprlo v nek ogromen horizont, morski, ampak bilo je mišljeno tako, od vasi do vasi, potem se je izkazalo, da pravzaprav je to zelo težko, ne,
Ampak mišljeno je bilo res, ja, tako da bi prišli do vseh teh skritih družin, ki imajo to zgodovino v sebi, mislim, po svoji zgodovini. Ste to željo opustili za zmeraj ali morda še Jaz mislim, pride da kakšna turneja? mogoče ne ravno v tej obliki, ampak gotovo gre naprej, no, tudi v neki obliki. Zdaj bi še mogoče Nelido prosila za besedo, potem sem pa imela v mislih naslednje pismo. Nelida, vi ste nekako največ časa preživeli v živo z Nono, a ne? Se z njo pogovarjali in tako. Pisma pa so prišla do vas zelo pozno, oziroma ste, kot ste omenili, prebrali samo eno in šele kasneje, šele v knjigi, če se ne motim, ste pa prebrali vsa. Tako je. In tudi jaz kot najstarejša vnukinja ali sestrična bi se iz dna mojega srca rada zahvalila vsem, ki ste sodelovali pri tem, kajti s tem ste tudi nam omogočili, da ponovno odkrivamo Nonota in teto Danilo. Zelo sem bila ganjena, ko sem brala. Tudi jaz moram reči, da takrat vedeli smo za ta pisma. Zelo težko je bilo brati, ampak bila vedno dilema, tako kot je že Neda rekla, koliko smemo mi prodirati v to intimo. Mi kot otroci, jaz sem recimo spala v isti sobi z mojo Nono in imeli smo, ona je imela predalnik in v tistem predalniku imela dve fotkici. Mariko iz prvega obiska v Aleksandriji in pa Fredija. Ampak Marike ni prav preveč oboževala, ampak Fredi je bil tako za nas, ker nismo vedeli, kdo je zdaj ta Fredi, ali je to nek brat, za katerega ne vemo, ali nek stric, ali karkoli je tam. Zakaj ljubi Bog naša Nona tako tistega otroka ogleduje? Jaz moram reči, da sem bila kar malo ljubosumna, ker nisem prav preveč dobro znala razumeti te njene ljubezni do nekoga, ki ga je nekje daleč od nas čuvala. Ampak moram reči, da sem pa tja smo začutili to njeno bolečino, ko je vendarle kdaj spregovorila. Ampak moram reči, da tudi naša Nona bila izjemno zgovorna, ampak o tem je zelo težko govorila. Tako da smo mi tako po drobcih vsi skupaj mal te zadeve ujeli, si izoblikovali najbrž tudi svojo zgodbo. Ampak na tem mestu bi rada tudi to povedala, da v bistvu v teh pismih, čudovitih pismih, gre za odnos med Nonotom in teto Danilo, vendar tete Danile nihče od nas ni poznal. Ona je umrla leta 1945, ni dočakala svobode, umrla je stara 20 let. Nono je pa umrl leta 50 in ga tudi nismo poznali. V bistvu mi smo samo našo Nono poznali in skozi to našo Nonino pripovedovanje smo si izoblikovali tudi predstavo o Noni in teti Danili. Tako da moram reči, da je to zame izjemno odkritje tudi iz tega pogleda, ko berem ta pisma, kajti moj Nono se mi zdaj izkazuje čisto v drugačni luči, kot izjemno subtilen človek, moški, ki je znal nagovoriti ženo in nagovoriti otroka, moški, ki je vzpostavljal vezi med širšo družino, med lastno hčerjo, ki ni imela mame in med celotno vaško skupnostjo. Ne vem, če si predstavljate, ampak takrat med fašizmom je kar več vasi tam. Bilje je ena vas, ampak jih je bilo kar nekaj vasi, odkoder so ženske odhajale v Aleksandrijo ali Kairo, zato ker so tam bile bolje plačane. Tako prej ste tudi tako lepo povedali, da ta knjiga je večplastna in lahko jo gledamo tudi iz tega političnega, družbeno-političnega vidika, iz gospodarskega, iz ekonomskega vidika. Mislim, ta korespondenca odstira različne poglede. No in v bistvu jaz sem res, tako kot ste rekla, v tej zapuščini odkrila samo eno pismo in to zato, to bi zelo rada omenila, kajti v naši hiši
je v sklopu, mislim, po nesrečnem slučaju umrl Drago Bajc, to je pesnik, ki so ga fašisti preganjali in je v bistvu v poročni sobi None in Nonota umrl in Nono to sporoča naši Noni v Kairo. In to je virni, verodostojen dopis dogodka, ki je pretresel tedanjo Primorsko, dobesedno pretresel. To je ta aspekt. No in jaz sem to pismo, edino, ki sem ga prebrala, je to pismo, najbrž sem poiskala med tisto čudovito škatlo, ki smo jo vsi imeli kot družinski zaklad, v katerega nismo prav pretirano vstopali, ker smo imeli ta odnos, kot je Neda in kasneje Rene tudi obe rekli, nek odnos, etičen odnos, ali smemo ali ne smemo. Moram reči, da jaz sem to pismo prebrala zato, ker je moj mož, kipar Negovan Nemec, portretiral kip Draga Bajca za Vipavo. In takrat sem to prebrala, čez 2 leti sem pa o tem pismu govorila Marjanu Breclju v Goriškem muzeju, ki je raziskoval in poznavalec Draga Bajca in on je to pismo objavil v celoti v Primorskem dnevniku. To je edino objavljeno pismo in moram reči, da sta potem Rene in Neda z vso njuno ljubeznijo, z vso iskrivostjo, z vso radovednostjo, z vsem občutkom odgovornosti, da razkrijemo ta naš zaklad, peljali to zgodbo naprej. Moram reči, da sem ponosna na njo in me veseli. Hvala vam, medve sva res si mislili, da bova to laže naredili, ampak brez pomoči vseh vas, brez pomoči Univerze v Novi Gorici tega nikdar ne bi naredili. Boš kar prebrala. Boste prebrali še eno pismo. Se upravičujem. Aleksandrija, 18.8.1928. Nad vsemi ljubljeni. Nadalje mi pišeš, da bodete šli k vojakom. Vem, da bodete morali. Pa ravno zaradi tega sem bolj zadovoljna, da niti ne bom videla tega. Ker vedi, srce bi me bolelo, ko bi te morda videla kakšenkrat v obleki vojaka sovražnika. Saj sem ti že prej pravila, kako bi mi bilo težko, pa kaj se hoče, ko je tako. Verjemi mi, da veliko bolj bi mi bilo težko, če bi bila doma in da bi ti šel proč od mene. Pusto in dolgočasno bi se mi zdelo, kot bi ostala sama doma. Bolje je zame, da sem šla jaz prej proč. Je že tako, da smo le malo časa uživali pošteno ljubezen med seboj. Ravno so začeli srečni časi, pa že ločitev. Dolga, dolga ločitev. Živo se spominjam onih časov, ko sva bila skupaj. Kako sva se ljubila in kako hitro so minile urce, naj si bo pri šporgetu ali zunaj, ko nam je lunca sijala in ko sva na stolčku sedela. Kako sva včasih luno in zvezde gledala in mislila na bodoče dni. Vedi, tudi sedaj gledam luno in zvezde in mislim, morda tudi ti ravno ta čas jo gledaš in misliš, enako jo vidimo. Pa žal le mi smo oddaljeni daleč eden od drugega. Pa vedi, v mislih sva zmeraj združena, kaj ne? Večkrat te vidim tudi v sanjah in tudi to mi je malo bolj utolažilo. Ostanimo še za trenutek v Aleksandriji, kamor je pot odpeljala tudi vašo predstavo in morda prisluhnimo zgodbi, kako vas je Nona takrat čuvala med gostovanjem. Ne vem, morda, po skromnem začetku, ko smo, kot je Rene rekla, imeli predstavo za en avto in dejansko sem z avtom hodila okrog ali pa z 2, smo hodili in nosili sabo in kostume in vse. Smo kljub vsemu na koncu končali v Aleksandriji, v Aleksandrinski knjižnici, kjer smo igrali predstavo na festivalu Aleksandrinske knjižnice, kar se mi je zdelo takrat res, sploh ne znam povedati, kako zelo ganljivo. In med drugim, ko smo potovali celo noč, smo prišli zgodaj zjutraj v ta hotel. Aleksandrija je zelo velika, že samo ta center je vzdolž
morja, 3 km, strogi center. No, ampak ta naš hotel zjutraj sem šla s tem kolegom Ivanom, ker nisem mogla iti spat, seveda, malo raziskovati z razglednico, ki jo je poslala Nona, približno tako, no, se boste videli, prvo razglednico, ki jo je poslala kadarkoli pač, ne, in na tej razglednici je pisalo, tukaj je moja soba, na tej pač v 3. nadstropju nekje, kjer je bilo to stanovanje, tukaj je pokopališče, judovsko pokopališče, tukaj je bolnica in tukaj je park, kamor vodim otroka. Tako so bile narisane. No, jaz si nisem niti v sanjah seveda mislila, da bi to lahko odkrila, ampak pač smela sem pa to sabo. In ko sva hodila niti kilometer proč od hotela, ma niti ne vem, če 500 metrov, nenadoma ugledava skoraj identičen prizor in ko sva se mal pomaknila, dejansko zagledava točno to. In je bilo to križišče in je bilo stavba ista, samo da so bila 3-4 nadstropja dodana, razpadajoče judovsko pokopališče zaklenjeno, park je bil še vedno tam, na mesto bolnice je bila univerzitetna, v bistvu za medicino univerza, se pravi, so jo spremenili. Skratka, ugledali smo popolnoma isto stvar in to v prvih 10-15 minutah, ko sem stopila z hotela in sem rekla, Nona, nehaj, ker me je že groza. Kam si nas pripeljala. In to smo fotografirali, to fotografijo, ta razglednica in ta moja fotografija je tudi v bistvu v muzeju etnografskem kot primer 100 let skoraj razlike, a ne. In potem pa tudi, ko smo igrali v Aleksandrinski knjižnici, no, jaz sem tudi igrala, takrat smo bile 3 igralke na odru, 4, pardon, in se prav spomnim, da me je prav streslo v enem trenutku, ko so je prvič se zaslišala na platnu pisma v ogromni tej dvorani in ko sem pomislila, da je v bistvu moja Nona bila tam služkinja, zdaj pa smo v tej, to je en tak ogromen Cankarjev dom, recimo, ne, Aleksandrinska knjižnica ima poleg knjižnice še en tak center z ogromnimi dvoranami in tako naprej, ne. In to so nepopisni občutki, no, mislim, šli smo potem še na pokopališče in tako naprej. Kasneje sem svojo predstavo o bratih Rusjan, par let kasneje bila v Kairu na enem festivalu, no, nima veze, ampak vseeno sem se 2-krat v bistvu s svojimi predstavami prišla v Egipt in tako da sem ga na nek način doživela in v bistvu prav zaradi None, ne. In druga stvar je na festivalu, ne, ko sem že prej rekla, ko smo prišli tja 4 dni pred premiero, je kar nenadoma, par ur kot potem, ko smo prišli, je priplula ladja in se je zasidrala tam malo naprej od tam, kjer smo mi postavljali scenografijo in ta ladja se je imenovala Aleksandrija. In je ždela tam 4 dni, nismo videli žive duše, nič, samo stala je tam privezana, nismo vedeli kaj, zakaj, ampak tam je bila vse 4 dni, kar smo mi bili tam. In skratka, teh dogodkov je bilo kar precej, tako da v bistvu takrat sem rekla, no, mogoče pa je vseeno prav, da smo ta pisma dali ven. Mogoče se Nona vseeno strinja, če nas tako vodi. Se pogosto srečate vsi skupaj, potomci, se pogosto skupaj pogovarjate o njiju in o tem, kar sta vam dala, zapustila? Ja, mi smo zelo povezana družina. Moram reči, da sta nam Nono in Nona pustila ta velik dar ljubezni, spoštovanja, razumevanja, podpiranja, da smo vsi nekako iskali poti iz tistega izhodišča, ki ga teta Danila ni mogla realizirati. Namreč ona je želela tudi se ukvarjati z umetnostjo, v Stari Gorici obiskovala umetniško šolo, bila je izjemno talentirana, tako za risanje, slikanje, oblikovanje, kot tudi za petje in mislim, komplet umetniška duša. Tako da ta dar so Nona in Nono nam dali. Tako da, ko se zberemo širša družina, smo kar malo čudni, ne? Najdete od nas vse živo, od kiparjev, slikarjev, oblikovalcev, pianistov, ja, tako da smo zelo pisani, zelo posebni
ampak verjamemo, da ta dar imamo po Noni in Nonotu, predvsem pa to, da nas res povezuje ta neizmerna ljubezen in prepričanje, da združeni smo močnejši. Tako da. Ja, ljubezen je v naslovu te knjige. Ljubezen je pravzaprav bila tista, ki je sploh pripeljala do tega, da je knjiga zdaj pred nami, ker če nje ne bi bilo, potem se tudi to ne bi moglo zgoditi, kaj šele predstava Aleksandrija in vse ostale reči. Katja, verjetno ste že prej omenili, zelo ste hvaležni, da ste dobili to gradivo in skrbno ravnate z njim. Mogoče je to že nekdo omenil danes, ampak bom vseeno ponovila, ker se mi zdi zelo pomembno, a ne? Kako ta osebna pričevanja, bodi si pisma, bodi si pripovedi, a ne, tudi pripovedi zbirate, dejansko dopolnijo ali pa včasih tudi rahlo spremenijo to neko uradno zgodovinsko sliko, ki nam jo ponujajo učbeniki, ne? In kako brez teh detajlov in brez teh osebnih zgodb bi bilo naše vedenje o preteklosti bistveno siromašnejše. Ja, absolutno. Si mislim, da je to Mirjam že zelo lepo povedala. Jaz bi mogoče samo dodala, da ne samo za študije migracij, tudi za študije recimo v literarni vedi, ki je pač moje primarno področje, odkrivamo, zdaj imamo en projekt, kjer beremo pisma slovenskih pisateljic, pesnic moderne, da se nam izrisuje popolnoma drugačna podoba tega časa, ker so res tako bogata z komentarji, z odzivi, torej en ženski pogled, ki je ženski, ker pač je družba takrat, kot je seveda v veliki meri še danes, bila tako seveda razdeljena na ta dva pola, da preprosto tega pogleda nismo poznali in mislim, da je zelo dragoceno, da ne moremo tudi literature razumeti samo iz, ali pa literarnega sveta samo iz literarnih del, tako da tudi jaz kot literarna zgodovinarka odkrivam čisto nove svetove preko takih dokumentov. Danes tukaj sedimo same ženske, a ne, za tole mizo, ampak moški v tej knjigi je pa izjemno pomemben in nekako podaja drugačno sliko, kot je bila prej prisotna o tem odnosu moških, ki so ostali doma in žensk, ki so odhajale na delo zelo daleč. Ta moški, Franc, vaš nono, je bil iz čisto drugega testa in nam lahko marsikaj razjasni in spremeni te klišejske podobe. Mirjam, vas sprašujem. Mi imamo o aleksandrinstvu, kot veste, do nekje leta 2005 zgolj kolektivno travmo v goriškem prostoru, znotraj slovenskega prostora ali nepoznavanje ali zelo sporno poznavanje seveda Aleksandrin kot tistih, ki so odšle, zapustile otroke in potem Bog ve, kaj tam počele. Skratka, o tem, kar danes govorimo, ne, se je do tega trenutka, ko je potem kot nekakšen plas, a ne se začelo dogajati, ampak obstajale nekako te dve podobi, ne? Torej ta tišina, ne? Ta podoba tišine, travme, o tem se ne govori, oziroma neke interpretacije, ki so bile skratka interpretacije moralnih insinuacij in podobnih zadev. Ne? Tako da to, kar se je takrat zgodilo, ko si Neda prej ti opisovala, ne? Da se je kar naenkrat, zato ker je bila taka potreba, zato se je tako začelo kar naenkrat dogajati in je bilo društvo in potem so bile tiste krasne prireditve Moda iz baula in razstave in vsaka vas in vsak, ki je imel 5 minut časa, je pač poskrbel, da se je prišlo do česa, do teh izvirnih glasov resnice o aleksandrinstvu. Ne, od Petra Zorna, tista knjiga, pa to, pa ono, skratka, v celo tisto okolje in potem seveda ne smemo pozabiti Daša Koprivec
iz Slovenskega etnografskega muzeja, ki se je tako intenzivno začela takrat ukvarjati in imamo njeno knjigo, res zelo, zelo pomemben vir, od najbolj splošnega k najbolj intimnemu, dediščina Aleksandrinka. Skratka, znotraj teh klišejskih, stereotipnih, nepravičnih in nepravilnih predstav so bile torej ženske tiste, ki so odšle, zapustile otroke in boh ved kaj počele, a ne, moški so se pa potem zapijali in prvačina je imela, ne vem, 11 gostilen. A ne, to, kar danes govorimo, je reinterpretacija tega, a ne, torej tega, te zgodovinske nepravilne in nepravične podobe, ki je toliko časa obstajala, ali pa popolno neznanje, siva lisa, nič od nič. Znotraj tega, kot pravim, so moški glasovi najmanj prisotni, najtežje do njih pridemo, najmanj je od tega ostalo. Imamo pričevanje Aleksandrink, Dorica Makuc je to že na srečo dovolj zgodaj začela zbirati in imamo njeno knjigo. Z moškimi je pa tako, da so zares še vedno ujeti v ta stereotip, da seveda tega niso mogli prenesti, to je, kot si lahko predstavljate, bila neka izjemna transformacija tradicionalnih spolnih vlog v katoliškem podeželskem okolju, skratka pod fašizmom, ogroženost naroda, vse, kar pač si lahko dobro predstavljate, tudi če niste poznavalci tistega področja ali zgodovine, to vse vemo. In tukaj znotraj zares mi moških glasov nimamo oziroma so zakriti s tem, da tega niso prenesli. Tako kot niso prenesli tega, ne vem, duhovniki in siceršnji pač politiki tistega časa, ki so tudi sodelovali pri tem moralnem zaničevanju oziroma insinuacijah Aleksandrink. To je bil pač takrat ta diskurs, ne samo cerkveni, tudi laični. In potem dobimo Franca in njegova pisma in si rečemo, wow, a ja, saj ne da bi prej, ko se poskušamo otresti teh zgodovinskih stereotipov, ne pomislili na to, da je bilo drugače, da so bili ljubeči očetje in soprogi in tako naprej, ampak mi ne moramo seveda posploševati zdaj, ko imamo Francov glas tukaj, pa njegova pisma, reči, vsi so bili taki. Ne, sploh ne, mi s temi dokumenti ne moramo posploševati in reči, tako je bilo, ampak vemo, da je bilo tudi tako. Prisluhnimo zdaj še enemu Frančevemu pismu. Ja, tega bi morala prebrati prej, ko je Nelida govorila še o vojni, ampak ga bom pač zdaj za konec. Cirih, namreč tudi moški so odhajali, a ne? In Franc je odhajal v Švico pol leta, ko so hodili zidariti, takrat, ko je bilo toplo, in zato je tokrat piše iz Ciriha. 7. september 30. Zlata mi Feliče, do danes sem slišal, da izmed onih revežev, ki so bili sojeni v Trstu, so bili 4 na smrt obsojeni in takoj ustreljeni. Sonja, da je vdobila 2 leti in pol, drugače vsi od 15 do 30 let. In takšna pot jih čaka še 60, ki so v Rimu zaprti. Vedi, da jaz si ne dam miru in vedno se bojim, da me lahko že na poti primejo, ko pojdem domov ali pa pozneje. Samo tako si predstavljam in mi močno greni tako zaželjeni povratek. Potem sem čital, da v Trstu je zasedno stanje, da nikjer ne smeta 2 govoriti skupaj. Zaprli, da so sedaj te dni 600 Slovencev in da ljudstvo iz Istre in obmejnih krajev kar beži čez mejo v Jugoslavijo. Ubogi naši kraji, kako so nesrečni in nikdar več ne bo dobrega v njih. Povsod boljši in svobodnejši kot doma. Potem pa naj gre človek kamor hoče, da se samo pasa mejo Italije
je že boljši. Hvala. Hvala lepa vsem našim gostjam ta večer, ki so nas tako zanimivo in tako srčno povabile k branju knjige Ljubezen v pismih. Seveda velika hvala dedinjam, potomkam, da so to sploh dovolile, in hvala našim raziskovalkam, znanstvenicam, da so iz tega naredile ne samo knjigo, ampak tudi gradivo, ki je dostopno na spletu in v različnih iskalnikih, ki, kot ste dejali, Katja, bo nedvomno koristilo vsem raziskovalkam in raziskovalcem, pa tudi mi, ki to nismo, lahko kdaj pokukamo v to gradivo. Hvala seveda tudi vsem vam, ki ste prisluhnili tej čudoviti ljubezenski zgodbi. Mogoče, kako? Ja, knjiga je seveda v knjigarni. Ne bi pozabila, ampak vseeno hvala, Mirjam, da si me spomnila. Ja, naj zveni še tako cheesy, corny, ali kako že bi rekla, želim vam veliko ljubezni, take ljubezni, kot je prisotna v teh pismih, in take ljubezni, kot jo imate ve do svojih prednikov. In seveda, če ima kdo še kakšno vprašanje o čemerkoli, kar se dotika te knjige, dobrodošel. In sicer, se morda ste mi ve že odgovorili posredno, ampak res me je zanimalo, a ste obdržali kakšne stike s tema dvema družinama? Verjetno s to prvo, ki je to Mariko imela, ki tudi se niso preveč lepo obnašali do nje, ne. Kaj pa s to drugo, ki je imela Fredija? Ne, žal nobenih stikov mi nismo več imeli, je pa nona imela še dolgo potem, ker je ohranjeno tudi pismo, Ida Štern je bila gospa, gospodarica je ona rekla. To je bila ta druga v Kairu. To je bila ta druga, o ta prvi vemo še najmanj, zaradi tega, ker so bili Grki in je včasih bila tudi lačna, kar je zelo, zelo zamerila. Mislim, ker niso bili revni, ampak ne. In z njimi je bila tudi v Grčiji, na otoku Hiosu, kjer je bila takrat, in so pisma tudi iz tistega obdobja, ki je bila tam, in takrat je bilo tik pred v bistvu vojno oziroma eno izmed vojn med Turčijo in Grčijo. Tako da je bilo izjemno nevarno in je izgledalo, da bo lahko tudi, da bojo tam ostali, ker jih bojo Turki napadli. Jaz sem potem z možem bila pred veliko leti tam z motorjem celo šla na ta otok in tam je dejansko dediščina teh Turkov, ki so pobijali ne takrat, ampak v srednjem veku in tako naprej, ne, tako močna, da sem potem šele razumela ta pisma, v bistvu ta strah, strahovit strah pred Turki, v bistvu, ki bodo prišli in vse obglavili in tako naprej. To je ena stvar, tako da s to družino imela same take grozne spomine, tako da v bistvu najbrž je zaradi tega. Fred je bil pa nekaj čisto drugega in njegova družina tudi, in če lahko samo omenim, oni so šli v Evropo na počitnice. In so jo vzeli sabo? In so jo seveda vzeli sabo, to je bila normalna stvar, ona je bila, po moje je bila ona 90% z otrokom, mati pa 10%. In oni, ko so se vračali, bili so v Parizu, imamo še zdaj srajco iz Pariza, recimo spalno in tako. Potem so šli na Dunaj, tukaj so slike recimo noter, vidite, ki so se v Luna Parku v Dunaju slikali, še zmeri, mi smo se igrali z unim snežno kepo iz Dunaja. In ko so se vračali seveda čez Trst. In je ta gospodarica, dajmo reči, rekla: Felička, kaj je s tabo, zakaj si tako žalostna? In je rekla: kako ne bom žalostna, za tistim hribom tam je moja vas in moj otrok in moj mož. In je ta gospa rekla: no to pa ne, no. In so se usedli v kočijo, ali kaj že tam bilo, avti, ne vem, kaj je bilo že takrat, in so se pripeljali v Bilje, tudi nenapovedani verjetno, iz Trsta. In so tam preživeli en teden ali nekaj tacga. Bilje so bile en blatni dol, morate vedeti, oni so prišli iz Aleksandrije, iz Pariza, iz Dunaja in tako naprej.
In seveda tam so jim gospodarjem, ne, sta odstopila njuno spalnico, drugega seveda ni bilo, oni so se stiskali v eni sobici, ni problem. Ampak on piše v enih pismih, boste tukaj, če boste brali, kako v bistvu, kako še zdaj slišim, tisto pismo je eno najbolj žalostnih, potem, ko so spet odšli, ko on govori, kako sta z Danilko jokala in ti bi lahko, naslednji dan bi se lahko umila v solzah, in piše, ne. In tudi to, da še danes po noči se sliši, kako kliče gospodarica Felička, Felička in Felička mora ostati iz njune postle oziroma pač od svojega otroka in iti k tujemu otroku v lastni hiši. Tako da je bilo boleče in eno od teh fotografij, ki je strgana, ampak jo hranimo res kot zaklad, zato, ker je edina znana, tam je še en tretji otrok sicer, ampak prvi je Fredi, druga je Danila, tretji je ne vemo kdo, ampak to je en redkih, ali pa ne poznamo druge fotografije, kjer bi Aleksandrinka imela v naročju svojega in varovanca. To je pa zato, ker so pač prišli tja in to je na Brodu, o tem, ki piše, ki sem prej brala, na Brodu, kamor so hodili se kopati na Vipavo. Tako da potem pa obstaja eno pismo, samo eno, ampak sta si dolgo dopisovali, tudi zaradi tega, ker je gospa pošiljala obleke, blago, stare obleke recimo od moža, ki so bile še zmeri fantastične, verjetno za Bilje, za Franca, za njo in tako naprej, in pa blago in recimo v tistem pismu piše, da tukaj ti pošiljam blago, boš se šila za sina, se mi zdi, pa je bila hči, sploh to tudi ni vedela. Ampak v glavnem so jo vabili nazaj, da Fredi oče cele dni kliče Felička, Felička. In ona je takrat rekla, mama nam je zmeri pravila, je rekla, ne grem več, pa če bomo lačni, ne grem več. In tako da ni več želela iti. So pa bile stalno v stikih in je pošiljala pršut. To je v pismu, da je bil ful dober pršut, pač ne zelo dober ta pršut, ki ga je poslala in tako da. Češnje celo, ona piše v češnjah, recimo, da so jih dobili in tako naprej. Skratka, oni dve sta se ohranili v stike in sta si dopisovali, mi jih pa potem nismo več našli. In žal ne vemo, kje je ta gospod Fredi. So se razselili, seveda po revoluciji so vsi se razšli, revoluciji v 50-ih. Ja, in tako da takrat niti ulic ni bilo več, niti nič in tako da, ne. Je pa recimo Barbara Skubic, ki je danes še nismo omenili, naprimer, ki je tudi raziskovala in tako naprej in je danes prevajalka iz arabščine, prav zaradi tega imela eno fantastično zgodbo, več njih, ampak recimo tudi, kako je odkrila eno Francozinjo, ki se je potem izkazalo, da je imela iz prvačne Aleksandrinko, pač to guvernanto, ali kaj že, Dado, kakor so rekli, in je bila z njo tudi v prvačni in se je spomnila cele vasi. Ta gospa je imela skoraj 90 let, Francozinja, in je to povedala. No, ampak kar sem hotela reči od Barbare je to, da je potem ona po nekem naključju odkrila gospod tole, ki sem bom zdaj pozabila, to kuharske knjige, tako, ki smo jo potem imeli in smo tudi igrali v Cankarjevem domu predstavo in ona je imela potem predavanje in tako naprej. To je Barbara odkrila zaradi tega, ker je nekje videla, da je v eni od njenih knjig potica. In reka, Madonna, ki je pa zdaj potico našla in je seveda pisala in ona je rekla, ja, to je pa moja guvernanta delala. In pa je rekla, no, tole pa zdaj, pa vemo, kam gre, ne? No, tako, no, in tako da ti stiki ponekod so ostali, ampak so se razselili in tako, ne? Sam še za raziskovalke. Še eno vprašanje. Sam še to me zanima, se mislim, da veste že, zakaj gre, ampak me zanima, kaj se je potem razvil. Nekako zadnjič je bilo zapaziti v enem od teh forumov, v bistvu literarno-jezikovnih, pa spet nek pač vest o nekem izidu knjige, ali kako nekako prezrt moški glas v aleksandrinstvu, češ vsi govorijo uradni diskurs zdaj samo o teh ženskah in ta emancipacija in ta feminizem, kaj pa moški, prezrti, odvrženi, osamljeni in tako. In me zanima, če dejansko, ne vem, pač skladno z to, kaj ne rečem, najbrž ne brez pretiravanja, rekatolizacijo družbe se res o tem razpravlja ali je to sam neko osamljen glas bil?
Ja, mene je to tudi presenetilo, očitno je bila naša knjiga pač prezrta, bom rekla strani, da uporabim ta meni sicer neljub izraz te raziskovalke, ki je to knjigo napoveduje šele, naj bi šele išla. Jaz sem bila šokirana, ker pač vem, kdaj je Mirjam začela te stvari raziskovati in se mi zdi zelo nekorektno, da se pač napoveduje neka knjiga kot prva knjiga, potem ko je naša že od februarja in vse Mirjamine raziskave od Mirjam obstajajo že kar precej časa. Se ta tvoj članek je v bistvu tudi že v angleščini pred leti šel, tako da to je pač nekorektno in nepoznavanje. Pa še pa v ta diskurs, o katerem je govorila prej Mirjam, kako v bistvu promovirati nekaj na ta način. Prej ste prebrali v pismu gospoda Franca, ki piše, kako friša spomin na mamo njunih hčerki. Pa me zanima, ali se recimo ta hčerka Danila, vaša teta, v katerekoli trenutku oziroma pismu vključi v to korespondenco, ne vem, kot majhna z risbico, karkoli. Ali je ostane korespondenca samo vedno med njima? Vedno med njima, ker je tako zelo majhna ona. Ona je res še, kot ste videli tam na uni fotografiji, 1 leto in pol do 2 leti, 3 proti tako, tako da ne, je pa neprestano, kaj ona govori. On piše, kaj je povedala, tako kot recimo reče tam, kaj počneta, kaj mu je rekla, kako govori o njej, kaj se pogovarjata. Vse te stvari v bistvu, on opisuje. Ni pa res nikoli nobene, dvomim, da je bilo tako tudi risanje, pa to, kar zdaj danes vprašanje, če je to bilo tako praksa že takrat, da so otroci risali, po moje je to danes bolj. Mislim, da bi jim dali veljavo. Če lahko še sama nekaj vprašam, se zahvaljujem za ta presežek, ker v bistvu gre tudi za redefinicijo pojma aleksandrinstvo. Jaz bi predlagala, zakaj se ne vloži pobuda, da se dediščina Aleksandrin da na UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine, ker je fenomen. Drugič, eno pobudo bom dala, če je karkoli v zvezi z otrokom, direktno ali pa indirektno, sem pripravljena naprej raziskovati. Tretja stvar, ko sem študirala holokaust, dnevnike otrok, spominske knjige otrok, pa pismarice, med drugo svetovno vojno sem ugotovila pravzaprav, da je šele 3. generacija sposobna, tako kot ste vi, ene distance, kognitivne, socialne, čustvene, hkrati pa empatije. In pravzaprav na tem primeru, ko sem poslušala ta pisma, jih bom tudi preštudirala, mislim, da gre za individualizirano univerzalnost. No, to bi bilo zaenkrat vse, res iskrene čestitke vsem. Mislim, da je to začetek ene dolge poti in redefinicije. Če bi jaz sam zelo kratek komentar, tudi za pač, to je zelo poseben fenomen, ampak kljub vsemu, meni se zdi velika vrednost to, tako kot, ne vem, smo pred leti sem pač sodelovala pri eni razstavi in potem tudi radijski igri o beguncih Soške fronte, naprimer. Meni se zdi to, da danes govorimo o teh stvareh, ko ženske odhajajo od Ukrajink do mislim, Južna Amerika, Mehika, ko so ločeni od svojih otrok in tako naprej. Danes je treba o tem govoriti zaradi današnjega časa tudi, ne samo zaradi Slovenka, To, kar si ti povedala, samo še stavek, torej glede univerzalnosti, ko sem jaz začela o tem govoriti, ne vem, na raznih konferencah pa srečanjih, so to temo kolegi iz tujine spremljali tako hkrati začudenjem, da nič o tem ne vejo, in hkrati navdušenjem. To začudenje izhaja iz tega pač nepoznavanja sploh ženskih migracij, ker vemo, šele zadnjih dobrih 30 let se sploh s tem ukvarjamo,
in s to nenavadno destinacijo, kajti iz Evrope v Afriko, a ne, torej to je pa ta ideološko in politično popolnoma izbrisana stran naše zgodovine, ko seveda, da so naši predniki in pač vseh evropskih držav hodili v Afriko, dosti preden so Afričani začeli hoditi v Evropo. Ne? In je torej ta destinacija, ki kar naenkrat odpre oči, kar rečeš, ja seveda, seveda. Ne? In ta univerzalnost torej tega, da je aleksandrinstvo danes splošno razširjeno, torej feminizacija migracij, je danes v svetu torej stvar plačanega gospodinjskega dela, torej domestic workers. Ne? In aleksandrinska zgodba je za nas zgodba preteklosti, za številne države, nekatere omenjene, ampak seveda lahko bi jih naštevali še in še, je to zgodba torej danes in tega točno enakega vzorca odhajanja žensk, vseh problemov, ki s tem nastanejo, torej zaradi transformacije spolnih vlog oziroma neznosnih poskusov, da se tradicionalnost ohrani, pri čemer dostikrat cerkev igra zelo pomembno vlogo. Ne? Torej nemožnost adaptacije na realnost. Tako da torej ta nemožnost tudi, da bi moški bili matere, ne, torej cel ta spektr, to je toliko zanimivo in seveda aleksandrinstvo omogoča spet večplastno analizo sedanjih dogajanj znotraj migracij in sicer družb, kajti reproduktivno delo danes, torej tisto delo, ki sploh omogoča, da naše družbe obstajajo, opravljajo migrantke, torej današnje Aleksandrinke. Hvala lepa. Je morda še kakšno vprašanje? Hvala vsem, ker ste bili z nami in še enkrat res iskrena hvala vsem sogovornicam.